na stolu, vaša vijolična kri teče, a ste tradicionalno tukaj? Ne, zdaj sem prvič. Prvič, torej kaj vas je opogumilo? Kaj jaz vem, že v času vojske sem daroval kri prvič in mislim, da je to, glede na to, da sem krvodajalec, da je to ena humana dejavnost za vse ljudi, ki potrebujejo kri. In kaj je lepšega kot darovati v prostorih najljubšega kluba, jaz si predstavljam? Tako je, to pa brez tega ne gre.